Test, 1, 2, 1, 2, a dela. Ne. In dobrodošli, danas vas z vami Dino Morić in Jaka Brodnik. Lepo zdrav, lepo zdrav. Ta boljša komentatorja, tako da čakamo na pričetak tekme. Spet bo mrtva žoga in mislim, da bojo spet tukaj skakali za žogo. Ne bojo. Ne bojo. Izgleda, da je tam prišlo do neke prekinitve in spet sa Klemen. E, Klemen za to. Dobar začetak Union Olimpije. In zdaj se vrača Klemen v to staro formo svojo. Ja, Klemen rab neki časa, seveda je bil neusaten dobra dva meseca, tako da vemo, da je Klemen dobro odličen igralec in da bo našel formo, ki jo želi. In kaj se tam dodaje? In on bi še dobil po nosu. Ale Nomić po nosu, igra ni prekinjala, vendarle je zdaj prekinitev in kaj se tam zgodilo? Mislim, da ga je Maković namerno udaril. Na parketu je zdaj Dino Murić. Ono, prepeli nova trojka. Bravo, prle. Druga trojka in Olimpija vodi 19-9. Spet ukradena žoga in nespametna poteza tam Krovata. Hotel je sam dobro, sebe. Veliki želji. Ma, sam sebe hotel izigrati. In tudi se je izigral. tako da. Spet kar nekaj nespametnih potez Olimpije. Kaj misliš to, neka nervoza? Nervoza, neizkušenost. Kaj svem? Odlično, Murić, odlično! Murić je začel tekmo. Kot po navadi njegovom slogu, seveda. Z levo roko. Tako. S agresivno obrambi Luka Rupnik. Tam je agresivno obramba, prodor in... Kam je poletel Dino? Dino je šel tukaj v meglo. Dimitrov ga je lepo izigral. Dino je seveda mogel na drugi strani skakati in se vrniti na svojega, kar je zelo težko. Nobene pomoči ni bilo in lahko kozo Dimitrova. Tako. Ampak še je ostalo 4 sekunde. Zdaj bomo videli, kako bo Olimpija organizirala ta napad. Tam kar nekaj časa rabi za postavitev in Luka Rupniku. In odlično. Lepa finta in zelo pomemben koš Luke Rupnika. Za vodstvo 13 točk in... Zalažo popotnico za drugi polčas. Tako je. Upam, da se bojo fantje zbrali, ker lahko boljše odigrajo to. Tako da za 15 minut se vračamo. In bova spet z vami Jaka Brodnik in Dino Murić. Najboljše komentatorje seveda. Tukaj vidimo punco in seveda našo havo. Upam, da bo že kakšen burek, pa kakšne baklave naredila. Tako. Ker seveda takoj boljši gramo. Šut, Dinamo! Dolga žoga je bila. To Dina, ampak spet požrtovalno igralci Olimpije in lepa žoga in dobrodnika. Ki je lepo s finto hotel vršti iz tira, ampak... Požrtovalno, kakšno zgodilo. Vzemo nazaj, odlično, fizično, odlično pripravljeno, pogledajte tole. Poglejte, kako je to grajeno. Mogoče je to skrival v prejšnje minute, ampak zdaj. Ja, mislim, mogoče še kje še špara malo, ampak... Dino je dober igralec in pokazal, da ga lahko tako svojo energijo pomaga ekipi. Dva prosta meta Dina Murića. Prvega se je zgrešil. Da, veter Dino slabo šutira proste mete. Kaj misliš ti v tem? Kaj je posledica? Ja. Tega slabega izvajanja. Vidim, mehanika solidna. Noge mrtve, ja. Noge mrtve.